Mi smo Joker Out! In vi poslušate Radioaktivno. Katrina, skupine Joker Out, z mano oddaje Radioaktivno, pa danes vsi člani, novi član Nace, Kris, Jure, Bojan in Jan. Zdravo. Čau. Živja, lepo zdrav. Živja. Dobro jutro. Enako, tudi z moje strani. No, čeprav smo že zvečer, vidim, da so vaši dnevi kratki oziroma se takoj prevešajo jutra. Ja, ponovadi se zbudimo tam ob 8 zvečer, pa smo budni 1-2 dni, pa gremo malo spat. A ni 8 zvečer že čas za konec, oziroma to že čas, ko je konec tonskih vaj? Mi v bistvu temu rečemo vampirsko kolobarjenje. Tako da tonske vaje preskakujemo in potem, ko se zbudimo, gremo ven iz svojih krst in direktno oder. Svetloba vam torej ne ugaja? Ne, nismo ravno ljudje, ki bi jim svetloba ugajala. Sončna očala so obvezna. To pa živimo v Ljubljani, kjer itak nikoli ni zares svetlo. S tem se ne bi strinjal, danes sem gledal fotografije in tam je že sonce, pri nas pa še bilo megleno. Ja, zato smo pa danes tukaj. Jure, s Katrino smo pričeli, vašim singlom, s katerim ste pospremili na pot novi album. Ja, res je. Katrina je prvi singl, ki smo ga izdali konec avgusta, še pred izidom albuma. Kaj rečem? Posneli smo tudi spot za njega z Markom Percom. Mogoče najbolj energičen oziroma eden izmed bolj energičnih komadov na albumu. Se nekako zdi, kakor da je ta album v primerjavi s prvim mogoče nekoliko bolj miren oziroma usmerjen v bolj, kako bi rekel, ja, v frustrativne plesoče momente. Tako da Katrina pa recimo ne bi smel, ko ga bomo potem slišali, sta nek ta highlight razbijanja, kar se nas tiče. Danes je v naši družbi tudi novi član zasedbe, Nace. Kako si se ti po nekaj tedni vklopil v zasedbo? Jaz bom tako rekel, glasbeno jaz to nisem nikoli dvomil, ampak kot kolegi oziroma sobendaši smo pa počasi že ratali, kaj imamo familija. Mislim, zelo v enem mesecu smo kar nekaj časa skupaj preživeli, pa moram reči, da so mi toliko parasali k srcu, da pač ja, familija. No. Si upravil že vse teste, napisal vse kontrolke? Mislim, včeraj sem imel zadnjega, pa moram reči, da nisem lih 5 dobo, no. Sicer, ja, v zgodovini Joker Out, ne, tako da sem se tudi kaj novega naučil zraven v napakah, ne, ampak sem imel še čas, ne. Vidim pa, da si se dobro vklopil, imaš že sončna očala. To je bilo vezna oprema, pač takoj, ko pač me je takrat Bojan poklical, pač je rekel, imaš očala. Sem rekel, imam. In to je bilo to in je rekel, jaz mislim, da imamo ta pravega. Bojan, potem imaš zahtevne sprejemne izpite? Jaz ne bi rekel, da imam zahtevne sprejemne izpite, bolj iz tega razloga, da sprejemnih izpitev praktično ni. Se je z Jurjetom in z Nacetom zgodilo isto, da praktično, ko smo nekako rekli, imeli bi tega človeka, je to bolj baziralo na neki energiji, ki sta jo odsebala iz sebe, ne toliko sam na pač neki glasbenosti, ali kako bi se temu rekli. In v obeh primerih smo se prav odločili, zdaj pa verjamem, da je konec teh odločitev. Naslednja bo Ne bi smel? Ja, Ne bi smel je komad, ki smo ga smeli napisati in je v bistvu poleg Katrine kar nekaj, ampak je poleg Katrine v bistvu najbolj tudi zelo tak energičen. Se mi zdi, da smo imeli, mislim, da je imel Bojan mogoče pri tem še največ težav, kar se tiče pisanja besedila. Ampak najmanj pa največ hkrati. Ja. Ampak najmanj dela smo imeli, pa se mi zdi z inštrumentalom. Se je res hitro sestavil. Ta pesem je dobro, da je na Jana šel mikrofon, zaradi tega, ker jaz sem za Ne bi smel napisal tekst praktično tako, kar je danes. Ga potem popolnoma prečrtil in je Jan prišel zelo razburjen v prostor za vaje in mi rekel, da moram vrniti star tekst in jaz sem se res smel spreminjati. A drugače nisem znal. Tako da ja, no, ta pesem je bila kar ena velika frustracija v resnici zame, ker sem tolikrat spremenil tekst in se na koncu vrnil na prvo verzijo, ampak ja, uživajte. Radioaktivno. Ne bi smel in skupina Joker Out z albumom Demone v oddaji Radioaktivno. Hitro po umazanih mislih ste nam lansirali novi album. Ja, naš ghostwriter je bil res priden, tako da smo lahko zelo hitro izdali nov material. Ne, pravzaprav tudi sami ne moramo verjeti, kako hitro se je zgodil drugi album, sploh zaradi tega, ker je bil prvi album precej mučen proces, vsaj v teh zaključnih momentih, ko je bilo treba miksati. In se nam je vsem zdelo, da se nam je zgabel delati glasbo in da vsaj še nekaj časa ne bo albuma. Potem smo po resnici kar v enem momentu... Kaj se je zgodilo? Plec smo postavili. Ja. In pa križanke smo napovedali in pa smo bili tako, ok, kaj pa zdaj? Mogoče moramo križanke prijeti. Ja, križanke smo prej napovedali, preden smo se lotili plate. Mi smo jih razprodali, preden smo se lotili plate. Ja,
tako, smo bili v Križanke, smo rekli tako, ja, neč imamo nova plata, ne, za Križanke. Smo se razprodali tudi na jadrih tega, predstavljamo novo plato, ki sploh še ni bila narejena. To še ni bila enega komada. Nič ni bilo. Mi smo bili tako, 10 čist hudih komadov, ki zaenkrat še ne obstajajo, ampak pustimo to. Ampak potem so te skladbe zelo hitro nastale, kajti Križanke so bile septembra letos. Ja, so hitro nastale. Mislim, če smo popolnoma iskreni, so te nekatere izmed njih nastale že v letih, ko smo delali prvi album, kjer se pač ne moreš se sam frustrirati z unimi 10 komadi, ki jih že 2 leti in pol obračaš in pač Bojan predvsem in tudi jaz sva imela že kakšno pesem vmes, nek zasnutek. Pa smo pa lahko iz tega gradili, ko smo začeli osnutek. Za osnutek. Tako, zasnutek. Kar pomeni, da se na zadnjem času zelo hitro dogaja. Ja, stvari se precej hitro odvijajo, morda celo prehitro za nekatere. Ne, ampak po mojem, da nam sam dogaja, pa da v bistvu smo veseli, da se lahko tako dinamično vse razvija. Ali utegnete vsi slediti temu tempu? Mislim, da zaenkrat ja, pa čudovito ekipo imamo okoli sebe, ker nam res veliko pomagajo. Tako da, ja, zaenkrat dohitevamo vse. Problem pa polk ne bomo, ne? Pa bomo pa razpadali in pa bomo imeli čez 10 let reunion in spet razprodali neko dvorano in pa bomo spet razpadali. Ne smemo razpadati, zato ker je ena Instagram stran, nek page, ki se imenuje Joker Out, ne sme razpadati. Tako da ne smemo razočarati naših fanov. Dobro spremljaš družabna omrežja. Ja, moramo, ker pač zdi se mi, da kot človek, ki se ukvarja s socialnimi omrežji v bendu, se mi zdi, da veliko več časa preživim na telefonu in se ukvarjam s tem, kakor pač dejansko z ustvarjanjem glasbe, no. Kar je malo škoda, ampak pač danes, če band sam fura nek svoj brand, svoj imidž, mora tudi za ostale stvari poskrbeti, ki niso glasba. Jaz mislim, da bi mogel biti ti hvaležen za vse te reference, ki jih boš lahko enkrat izkoristil v PR-u in strateškem menedžmentu, ker razpademo in boš iskal pravo službo kot tiktoker. V drugi gremo na operacijo. Čas je za plastiko. Ja, Plastika je pa ena pesem, ki je nastala v studiu nekaj dni pred izidom albuma praktično. Nisem vedel, o čem naj bi pisal in v Delu je bil en članek o tem, kako tretjina slovenskih najstnic želi plastične operacije in me je producent Žarko Pak pogledal iz stola in rekel, napiš o tem komad. In sem ga. Joker Out, Plastika, Demoni album, ki ga danes vrtimo. Z elektriko si ne bolj niste na ti. Pa če to povežemo še z Ormožem. Ja, mislim, mi smo na placu sami štrom vezali, tako da štromari smo dobri, če pa nafte zmanjka v agregatu, pa žal nismo krivi, no. Ja, Ormož je pa bil en tak nesrečen primer, ker nam je med koncertom zmanjkalo elektrike, ampak na srečo, to je pol ta srečni del, smo bili toliko, bi rekel, prisebni, da smo vsem stopili od spredi na zvočnike pa na akustično kitaro, neki brenkali in pel, dokler se elektrika ni vrnila. Tako da je bil v resnici en tak poseben tudi malo momentek, pa lučkice, pa vžigalniki ven, pa se veste, romantika, ljudje so se lupčkali, plesali, objemali, tako, fajn. Ali to pomeni, da delate tudi na akustičnem programu? Zaenkrat še ne. Samo v Ormožu. Samo Ormož special. Ne, zaenkrat še ne, se mi zdi, da je še malo prezgodaj za akustiko. Bomo to pol na stara leta, ker ne bomo več vedeli, kaj početi. Kot pravijo starejši glasbeniki, takrat, ko greste na koncert oziroma začnete igrati okrog 17 oziroma 19 najkasneje. Ja. To bo akustike. Sejte se pa ob 5 smo konc. Pol neki domov pa dnevnik gledata, veš, ob 7. Drugače pa se vam sedaj veliko dogaja. Križanke ste napolnili nedolgo nazaj. Križanke so ravno bile, ja, v bistvu se zdijo, čeprav mogoče že smo vmes bili na dopustih, pa že, ne vem, po mojem, da je 10 koncertov delali in se zdijo Križanke kot že kar lep čas nazaj, ampak zdaj smo v bistvu že usmerjeni v še eno večjo dvorano Stožice 6. oktobra 2023. Ja, ekskluzivno za Radio Prlek. Po drugi strani pa tudi zdaj z našim zadnjim singlom Demoni tudi usmerjamo pogled dol na Balkan in vidimo, če se bo kaj zgodilo. Kako pa note delujejo razprodani placi? Mislim, jaz zaenkrat se veselim pod Stožic, kar ne dvomim, da bo razprodan. Drugače pa ne vem, jaz z njimi nisem bil v Križankah, da bi lahko rekel, da sem to doživel, ampak recimo temu, da se veselim vsem, kar prihaja. Ali je to še dodatna motivacija za več vaje? Mislim, če sem lahko malo samo všečen, jaz mislim, da vaditi ne rabim, no.
Če pa to ne verjameš, ti pa pač priporočam, da priješ na koncert pa poslušaš, kako zaigram. Vidim, da imate dobrega člana novega. Dober laže. Nace je lih tisto pikico let starejši od nas, ne, da je 30 malo. 30 let starejši, da je res dal kar veliko enih stvari čez in je profesionalen glasbenik, tako da smo mi v resnici zanj kar eni pegelci, ne, kar se vaje tiče. Tako da jaz mislim, da ima Nace v tem momentu kar prav, da če bi kdo rabo malo še povaditi, smo to mi, pa mogoče jaz še najbolj, no, ampak pustimo si to. Če smo popolnoma iskreni, je Nace, odkar je v bendu, on največkrat zahteval, da se dobimo na vaji, tudi kadar smo mi bili tako, ne se ne rabimo, tako da ni čisto res ta fasada, ki jo je vzpostavil. No. Nace, koliko potem imaš glasbenih kilometrov za sabo, v katerih zasedbah? Jaz, mislim, ta vprašanje me vedno znova preseneti. Mislim, čez cajt, ko toliko preigraš, pozabiš koga in mi je vedno težko izpostaviti nekoga, ko vem, da bom nekoga pozabil in nočem, da bi bil kdo, pač, kaj ne povem. A ja, mislim, kad zanimivost lahko to povem, da sem kad 18-letni mulc pač šel že v svet, pač na ladjo križarko igrat, kjer sem bil pol leta, malo videl sveta. Prišel dan, pa začel malo bolj se vključevati v slovensko sceno. Tako da mogoče je ena takih stvari, ki jih je največ ljudi videl, pač še kar sem član tudi Diamantov, RTV Slovenija oddaja petek zvečer, pa kar veliko enih slovenskih izvajalcev sem pospremljal, pa tudi kaj posnel. No. Tako da mislim, da sem že pustil nek pečat, ampak še zdaj ne ta zadnji, pa mislim, da ga bom tudi z bendom pač nekaj novega prinesel v bendu in pač pokazal, da kdo je Nace Jordan, ampak da sem si zaslužil to mesto. Sem skoraj slišal, kdo je Nace Junkar. Niste ta prvi, no, ampak to mu rekel, Nace je super človek, ne, ker sem ga spoznal, ampak močem, da se mena mene pa njega. No. Jordan pa Junkar je malo razlike. Naslednja bodo Demone. Demončki. Prva v srpskem jeziku. Bojan, po moje bože, ti kaj več o tem poveš, veš? Demoni so dejansko ena izmed prvih pesmi, ki sem jih sploh v življenju pisal v srbščini. Razlog za to je bil večinoma to, oziroma tako recimo, da se razlog razdeli na dva dela. Polovično zaradi tega, ker si pač itak delimo aspiracijo, da bi šli malo izven meja Slovenije, recimo proti Balkanu, ki nam je pač nekako domač. Druga polovica je pa ta, da so moje korenine srbske in sem si vedno želel, da bi moja babica razumela, kaj jaz pač pojem, zaradi tega, ker vsakič je rekla, ja, sej je lušna pesem, sam, če ne razumeš čisto v popolnosti, pol nima toliko nekega pomena, ne. Sem si vedno želel, da bi razumela, tako da zdaj razume. Sicer ni bila toliko navdušena, da so demoni, to je čist medel. Zakaj demoni, je kaj narobe z njim neki, tako, ampak nič ni narobe, babi, vse je v redu. Vse je v redu, babi. Radioaktivno. Demoni skupine Joker Out oddaje Radioaktivno. Exit je bil v letošnjem letu srbski festival, svetovno znan z veliko ljudi. Kako ste imeli vi tam? Mi smo se imeli zelo dobro, predvsem je bila to prva zares izven slovenska koncertna izkušnja za nas. Smo predtem igrali nekaj v Poreču, ampak bolj za slovenske študente. Tako da smo se prvič predstavili tuji publiki zares in sicer bi rekel človek, da je bilo večino Slovencev na našem koncertu, ampak moj vtis je bil, da je tudi nekaj tujcev bilo navdušenih nad koncertom in da smo nek vtis pustili, zdaj pa da nas še kdaj pokličejo v Novi Sad, ker smo se imeli zelo fajn v njih par dni, ker smo bili dan. Zovite nas, bratče, mi pa želimo, da se vratimo. Ste potem konkretno potrkali po balkanskih vratih? Ja, pozvonili s kladivom po vratih. Ne, mislim, zdi se mi, da po koncertu v Stožicah tudi band, ki to naredi, rabi nekaj novega, nekaj svežega, tako da izven slovenskih meja je še mnogo ušes, ki si želijo dobre glasbe. Tako da se mi zdi, da je Srbija kar v redu destinacija. Nazadnje ste tudi album naslovili po skladbi, ki je v srbskem jeziku. Ja, to nima toliko veze s tem. Naslov albuma je pravzaprav bil izbran, ker beseda demoni se nam je zdelo, da kar dobro zaokroži vse te neke elemente, ki so nas spremljali od Cvetličarne naprej. Demoni so bili dobri odzivi, slabi odzivi, demoni so bili neprespane noči, veliko koncertov, demoni so bili novi komadi, ki še niso nastali, demoni so bili križanke, ki smo jih razprodali, brez da bi imeli album
V glavnem ogromno enih demonov nas je spremljal, mi smo bili med sabo svoji demoni, ker smo bili ves čas skupaj, mogoče smo se imeli v kakšnem trenutku dovolj, mogoče smo se v kakšnem trenutku pogrešali. Tako da se nam je res zdelo, da ta ena zelo kratka in zelo determinirana beseda objame en velik spekter stvari, ki so se nam dogajale. Ne samo negativne, pač tudi pozitivne, ampak ja. Vas kdaj sprašujejo, zakaj v srbščini in ne angleščini? Kajti večina glasbenikov skupin dela v angleščini zaradi prodora na tuje trge. Ma ne, mislim, da nas to ne sprašuje, kaj dosti, ampak se mi zdi, da vsak, ki začne v angleščini delati v Sloveniji, se vrne pol na slovenščino. Pridemo še do tja. Ja. Mi imamo bolj dolgoročno taktiko, kot večino balkanskih izvajalcev dela. Najprej na jug, potem pa preko juga na sever, preko diaspore. Tako da najprej treba Srbe in Hrvate in vse ostale in vse umestne narodnosti osvojiti, potem pa gremo lahko v katerikoli nemški, švicarski, avstrijski klub igrati. Avtorstvo je taka stvar, da če želiš ohraniti neko pristnost, je dobro, da jo ohranjaš v jeziku, ki ti tudi avtorsko ustreza. Ne? In srbščina je pač moj materni jezik, v katerem sem se mislim, da kar v redu izrazil, ne? Sploh za prvi poskus. Za angleščino bomo pa še videli, treba malo zvadati. Zadnjič sem poslušal en intervju in sem kar trdno v angleščini, mislim. Vaja dela mojstra pravijo. Ni bila načrtovana. Ja, vaja dela mojstra. To, da si poslušal v intervju že? Ne, nisem. Zlagal sem se. Ampak kada kdo ve. Naslednja bo Padam. Padam je bil morda prvi komad, ki smo ga zares slišali za novi album in se je meni zdel, da je zelo dobro definiral smer in vzdušje za ta album. Ampak, ko ga je Bojan kazal, je bil zelo, zelo drugačen še. Je bil še v veliko bolj bendovski obliki, kot je trenutno. Se spomniš? Imel je nek demo, neki bobni, pa tako, mislim. In jaz sem bil ziher, da bo takrat, da bo to, ker pač je zelo močen komad besedilno in melodično, in sem bil ziher, da bo to največji singel iz tega albuma, ampak pa smo čez proces albuma nekako ga spremenili in slekali smo ga in smo ga res malo bolj tako akustično baladico, ki te res prisili, da prisluhneš besedilu, ki mogoče ni več tako hitoidna, kot je bila v prejšnji obliki, ampak vsekakor bolj do izraza pride. Tako da, če bo kdo rekel, da so Joker rad band, ki hoče sam hite, to pač ni res. Tudi balade. Tudi balade. Kaj so hit, valjda. To se razume, se Bog ne ve. Radio Aktivna. Padam skupine Joker Out z albuma Demone. 10 pesmi ste nam tokrat ponudili. Zanimivo je to, da niste izdali prej singlo, ampak najprej ponudili album, sporedno sicer Katrino. Drugačen pristop kot na prejšnjem albumu, ko so bili singli združeni na album. Ja, sej v idealnem svetu bi lahko ene par singlov iz tega albuma ven vrgel, preden bi album ven vrgel, ampak smo si toliko zadali, da bi radi imeli 2 cela albuma v to kratkem času zunaj, da v bistvu ni bilo časa, da bi zares nek ta proces z singli pred izidom delali, ampak bomo pa vsekakor zdaj veliko singlov iz tega albuma še po izidu albuma izdali. Se pravi, zdaj imamo zunaj še Katrino in Demoni, potem pa marsikaj še lahko pride, pa tudi recimo kakšen komad, ki se marsikomu ni zdel za singel iz tega albuma, da mogoče bo z videospotom ven prišel. Ko smo izdali album, je bilo zelo, ne da bi rekel mešan odziv, ampak različnim ljudem so bili različni komadi zelo všeč. Zdaj so se malo še mogoče izkristalizirali, kjeri so bolj favoriti in kjeri manj, ampak vseeno ima vsak neki na tem albumu, vsak poslušalec najde kakšen komad 2 na tem albumu, ki so mu favoriti, pa ni zdaj, kada je tako zelo neenakomerno razporejeno. Nace, kolikokrat si že ti preposlušal oba albuma? Oba dva. Mislim, prvega ziher večkrat, ki je že dal zunaj, drugače pa drugega, pač takoj, ko je ven prišel, sem začel poslušati, da sem se ga naučil. Ko sem praktično en mesec, ko so bili fantje po dopustih, ga poslušal ziher vsak dan, vsaj enkrat. Pa mogoče še tudi s kitaro, če se vozil zraven imel, tako da na glas čez Ljubljano, šipe dol, se veš, kot to gre. Vozil si se s kitaro. A si ti nor? Jaz sem vedel, da ne morem prijeti, kje pa ne znati, tako da pač sem skoristil vsako minuto, jaz se vozim s Kranja, veš, to je pol ure vsak dan, ko greš do Ljubljane, ko prav pride, ne, veš, gužvica, pa lahko malo. Vsaj del Padam, ko basno odpride, veš, lahko povadam vmes. Če pa pogledamo zvok, ga lahko primerjate s prvencem? Ne, mislim, v nekaterih pogledih ja, pač še vedno smo to mi isti ljudje, ki so ustvarjali tudi prvi album, ampak je bil prvi album predvsej bolj nezvezno posnet. Najprej smo neke bobne posneli, potem bas čez 3 mesece, potem smo pol leta snemali kitare vsak dan po par ur in to se je vleklo in ni bil nek povezan tok misli, ampak bolj fragmentirana zadeva, tako da mislim, da ta album zaradi tega, ker smo ga v veliki meri tudi skupaj posneli, bolj povezano deluje.
tudi kar se zvoka tiče. Če lahko še dodam, poleg celega procesa, ki je vplival na zvok, smo pri tem albumu tudi veliko bolj se posvetili postprodukciji zvočni in smo prepustili na mesto Žaretu, ki je v prvi album mixu, smo tokrat našli Toda Brka iz LA, ki je mix in record inženir tam in je on v bistvu tudi zelo, zelo prispeval in v bistvu dvignil profesionalno raven celega izdelka. Pomeni, da ste iz nereda prišli v red? Iz velikega nereda smo prišli na cvetoče polje. Ja. Kdo je večinski avtor oziroma kako ustvarjate? Ja, večinski avtor sem jaz, ampak ta album je bil res kot to, kar se sliši na albumu, je bil pa res produkt nas vseh, ker je dejansko nastajal na placu. No. Na placu za vaje, pesmi so se iz dneva v dan, iz trenutka v trenutek precej spreminjale. Probali smo 1001 varianto za vsaka ideja je bila dobrodošla, tako da se mi zdi, da dejansko smo ven izvlekli tisto, kar je vsakmu za vsako pesem najbolj ustrezalo. Kot vidite, sedaj imate plat za vaje zelo lepo urejen. Ja, plat za vaje pa v resnici nek naš sveti hram, ki smo ga sami postavili in na to smo res neizmerno ponosni. Tle mislim, da bi bil najbolj primeren za govoriti Jure, ker je bil, bom rekel, večinski avtor. Neki štrom vezo. Ja, plec imamo lušen zdaj, ja. Fajn je prijeti na plec, pa da se počutiš domače, je druga energija in lahko si bolj kreativen. Takrat se spomnim na začetku, ko smo plec naredili, ko smo prvič zaigrali noter, se spomnite to? Ko je bilo samo tako, hudo. Ja, domače, ker toliko mi je bilo hudo, da en teden spal tam. To še zdaj, no. Ja. Plec je močno vplival na to, kako je album nastal. Res, tako da prostor je, bi rekel, eden izmed ključnih elementov za band. Drugi del so besedila, kdo skrbi za njih? Ja, spet večinsko Bojan, čeprav na tem albumu sem enega po celoti jaz napisal, en je bil pa kolaborativen poizkus mene in Bojana, to je pa prav naslednja pesem Vse, kar vem, ki sva jo v bistvu. Jaz sem imel nek osnutek referena, ko smo šli lani marca. To pa že 2 let potem. Ja, ne, leto pa pol. V internetu sem že imel, okej. Že pokazal refren. Okej, zanimivo. No, ampak smo ga pa razvili marca 2021, ko smo šli na neko lovsko kočo na Dolenjskem in smo ta refren Bojči je malo spremenil vokalno melodijo, besedilo smo ohranili in smo pol iz tega zgradili cel komad, ki je v bistvu baziral na teh 4 akordih. Pol pa on še tekst od Kitice napisal, od verzov in Kitice in v bistvu je čist spontano rato nek komad, ki ne vem, če sploh kjerkoli od naju zares veva, kaj pomeni, ker so Kitice nekako kontrast referenu, ampak zelo dobro skupaj deluje. No. Oddaja Radioaktivno. Vsak torek med 18 in 20. Sveža slovenska glasba. Glasbeni gostje. Doza slovenske glasbe. Vse, kar vem, Joker Out z albuma Demone. Na albumu ste med ogledali in cvetjem. Sicer tebe Nace še ni. To si napačen ga vprašal, pač jaz zdaj, ko gledam album, pač cover je kar hudno, če kdo pogleda še vse detajle vzad, kako so fanti postavljeni v Zentesi Cajt, mislim, da se splača saj malo poglobiti v tono, pa občudovati. Če lahko dodam, album cover v bistvu, če bi radi videli več detajlov, kako je nastal oziroma kako je izgledalo vse skupaj, je naš novi videospot Demoni, ki je šel nekaj časa nazaj, v bistvu bil posnet v istem setu in v istem dnevu, kot smo delali photoshoot za album cover in se nekako tudi vizualno podpre potem, da je to naslovna pesem albuma. Jure, nekaj si nameraval dodati na naslovnico. Da mora CD kupiti, če hoče videti, ne? Jaz bi samo še rekel, da smo izjemno veseli in zelo hvaležni za ekipo, ki je bila odgovorna za nastanek tega. To so bili Primož Lukežič na fotoaparatu, Mark Pirc na idejni zasnovi zraven, Andraž Drobnič na temule grafičnem dizajnu in pa Damir oziroma Ponoreli, ki nas je tako lepo postiliral. Kdo pa skrbi za vaš imidž? Delno sami, Delno pa starši. delno pa starši, ja, nas peljejo včasih v nama. Ne, za recimo kakšne večje koncerte, za videospote, pa za naslovnico albuma, za videospot Katrina in Demoni, pa za koncert v Križankah je za nas poskrbel Damir Ponoreli.
Damir Rakič ponoreli. Dobro ime, bravo Damir. Rakičan. Ja, mislim, da on včasih je v redu imeti kakšno 6. oko, no, ko se sami kdaj probamo urediti za kakšen koncert, kdaj kaj. Misliš, 11. pa 12. oko. Ja, mislim, ja. On ima verjetno tudi 13. oko, no. Kot ste menili, tudi aktualni single Demoni ste snemali v tem stilu. Ja, videospot smo posneli isti dan, kot je Kris prej povedal, na isti dan, kot smo naredili pač naslovno fotografijo. Zdaj se nam je zelo logično, da izkoristimo ta set, ki se je postavil v studiu. Fantje so iz ljubljanskega barja prinesli celotno podlago, ta ogledala so se postavila in res se je nekako zaobjelo vzdušje in pesmi Demoni in pač albuma. In mislim, da v 2 urah smo bili kar končani. Pravzaprav je bila postprodukcija verjetno za Marka bolj kompleksna, kot ste pač v spotu lahko videli, je bilo treba malo uporabiti tudi znanje videoshopa, ali kako se temu reče. Če lahko pripomnim, tega v bistvu še niste slišali. Zadnjič, ko sem bila z Juretom na enem radiju, je rekel voditelj, da je kaj prvič pogledal videospot, da je bil prav prestrašen, da je prav malo ga iztiral, no, kaj je tisto gledal, tako da po mojem, da smo dosegli z videospotom, kar smo želeli. Danes je dejansko videoprodukcija nujno. Ja, je. Sploh za balkanski trg se mi zdi, da komad ne obstaja, če nima vizualno podprte podobe, no, in pač z videospotom moraš nekako vstopiti, če želiš. V Sloveniji pa imamo nekako še to kulturo, da bi človek celo poslušal album ali pa kupil CD, kar je lepo vedeti. No. Ona bo naslednja, tudi v srbskem jeziku, pa Bojan preklinja zraven. Kako to? Oziroma to naključno. Ja, veste kaj, ne? Ta preklinjanje je prišel v resnici zelo spontano v tekst, ne? In načeloma jaz nisem največji fan takih stvari, ampak se mi zdi, da je v celoten kontekst pesmi zelo pasul ta stavek, ne? Pač to je itak en izraz, ne? To, da se ti živo za neki, je pač del vsakdanjega izrazoslovja, tudi mene pač doma. In ko sem to recimo pokazal staršem, se jim je zdelo zelo simpatično, ne vulgarno, pa tudi meni se ne zdi, da je vulgarno, tako da ja. Mene se nima, kaj je babi rekla. Babi je pa bila, odkole ne, babi je bila pa prvo mečkan užaljena, ki je to slišala. Varianta nisi čist predstavljala, kako lahko zdaj to kar nekdo da v pesem, ne. Je pa en mesec nazaj mi povedala, da zelo rada zdaj posluša ta komad in da je prav hecen. Ja, dobro, lej. Viš, sedaj Bojan več ni priden mali fantek. Zdaj babi ve, kaj počneš, no? Pridna mala punčka. Radioaktivno. Joker Out, Nace, Kris, Jure, Bojan in Jan so z mano v oddaji Radioaktivno. Kako so poslušalci sprejeli drugi izdelek? Kakor smo imeli interakcije z njimi v živo in prek socialnih omrežij, bi rekel, da kar fajn, no. Mislim, mogoče ni bilo to, kar so pričakovali. Sigurno niso pričakovali techno bangerja in kaj imamo še, ja, Beatles na acidu, ampak zdi se mi, da smo jih intrigirali, da smo jih nekako zbodli, kar mislim, da je precej dobrodošlo. No. Tudi kritike so pozitivne, kot je brati na spletu. Veš, da jaz sem do zdaj prebral 2. Ena je bila hrvaška in ena slovenska. Ta hrvaška je bila mogoče celo malo boljša. Slovenska je bila v bistvu temeljila na tem, je to še vedno psychedelic rock and roll ali ne. In, ne vem, morda je, morda ni. Kako lahko sprašuješ pač mi smo si izmislili psychedelic rock and roll, ne? Tako da karkoli naredi tisti, ki si je izmislil nekaj, je to pač to, ne? Jaz to se totalno strinjam, ampak veš, oni so si na podlagi prvega albuma pač ustvarili neko predstavo o tem, kaj je psychedelic rock and roll in pač mogoče za večino psychedelic rock and roll to, kar so bile umazane misli, ampak moraš dopuščati opcijo, da se to razvije, ker če ne boš pa celo življenje sam še umazane misli 2, 3, 4 in 5 poslušal, tega pa mi ne bi, smo se rad odločili za jutro po umazanih mislih in to so pač Demoni. Kaj pa prvi odzivi iz Balkana? Zadnjič smo bili v backstageu z Butch Cassidy, ki so recimo temu, da trenutno najbolj aktiven band na Balkanu iz mlajše generacije in so bili zelo navdušeni nad albumom. Za Demone je pa rekel, ovo brate, ovoliko kida, brate, to će da bude hičina, brate.
Če bukvalno, brate, kidate, brate. Mislim, Bojan, da si sedaj to povedal zelo doživeto in točno tako, kot povedo. Ne, točno tako je bilo, no. Jaz se nisem nazmislil. To je v bistvu posnetek zdaj predvajal, saj poslušalci ne bojo vedeli. Verjetno nace pa so potem glavni kritik poslušalci pod odrom, pred odrom. Mislim, skoraj ziher, za njih se po moje dela ta muzika, zaradi njih gremo nekam nastopati, tako da mislim, da to ne more biti drugače. Kako pa tebe sprejemajo kot novega člana? Je več zuma sedaj na tebi? Ne vem, če je neki ful podarka na to, ker tudi, mislim, da tudi oni, ne jaz, noben tega ni tako izpostavljal. Ne. Ampak se mi zdi, da pač z koncerta v koncert se mi zdi, da me lepš tudi sprejemajo, pa tako da se že zaderejo nace in potem se mi ful fajn zdi. Ne. A se Kira že prišla fotkat s tabo? Ja, se je. Super, to pomeni samo dobro. Naslednja bo Tokio. Tokio. Ta nam je zelo fajn za igrati na koncertih. Ne, tak živahen kovat je. Ne vem, kaj bi povedal. Ne, ura je 8 zvečer in imam prazno glavo. Ok, ali kar smo se zbudili. Ne, veste kaj, Tokio je pravzaprav Tokio iz tega razloga, da je bil moj prvi demo v angleščini nek skupek brezveznih stavkov, ampak vmes je bil pa Dancing in the Streets of Tokyo in Žarko je ustrajal na tem, da pač ta catchphrase mora ostati, ne. Tako da potem smo se pa malo hecali, da bi mi mogli iti igrati na japonsko in zato sem potem še vključil 2 stavka v japonščini in je bilo ful fajn, ker pač ko smo snemali vokale, smo mogli imeti, kakšna je izgovorjava zdaj te japonščine, pa smo klicali Janove bivše sošolke, ki študirajo japonologijo, da so nam povedali, kako se izgovarja, pa še neko Japonko smo klicali, ki je žar. Nek slovenski poročen z Japonko, ki nimam pojma, ampak Mami Narita. Ja. Pa to sva ni hec, to je mogoče boljš, da se ne ohrani, ampak dejansko je bilo ime Mami Narita. Ja, čakaj, se to je ime. Kaj? Sam je po mojem ena v Sloveniji. Lahko pa se sedaj povežete s pevko Stelo, če jo poznate, ona ravno se je odpravila na Japonsko študirati. A res? No, evo. Stelo smo spoznali, ne? Stelo poznamo, ja. Sicer ne ve zdaj, če je čisto v redu. Ne, Stela je super punca, Stelo smo spoznali, ampak evo, verjetno se očitno ne bomo toliko družili, če gre na Japonsko. Je že tam. Je že tam, mogoče pa mi pridemo tja. Mogoče pa komad o Steli. Radioaktivno. Joker Out in Demoni v oddaji Radioaktivno. Po Križankah ste imeli dopust, ste ga aktivno preživeli ali ne? Ja, jaz sem najprej za en teden šel na Primorsko z neko klaviaturco med Koze in med hribe nad Vipavsko dolino. Potem smo šla pa z Juretom z avtodomom po Nemčiji, kjer nam je 2-krat gumo raznesel, ampak pustimo detajle. Pa kupili smo neko novo opremo, tako da ja, bil je kar delno aktivno preživeti, delno smo se pa tudi počeli. Bojan, ti? Jaz sem bil nekaj dni na morju, nekaj dni sem bil pa v Banja Luki pri babici, cele dneve ležal na kavču, jedel čevape in pil Coca-Colo. En dan sem dobesedno vstal iz kavča zvečer in je baka rekel, kam greš, in sem rekel, grem se iskat nekaj zjesti. Ne! Bom jaz. Tako da dobesedno nisem smel delati čist nič. Jure, poleg Nemčije? Poleg Nemčije je en teden morja, pa smo šli skupaj še na morje za par dni. Ne vem, lušen, ampak toliko časa nismo bili na dopustu, da je bilo kar malo čudan iti na dopust, no. Jaz nisem bil jih navajen. Kris? Ja, jaz sem imel še recimo do temu najmanj tak sproščen dopust, ker sem še isti večer po Križankah letel v Peru, kjer sem bil 3 tedne, kjer smo pohajkovali in potovali in v bistvu zelo malo spali vse skupaj. Je bilo za doživeti in je v bistvu tudi edini čas, kjer si lahko privoščim tako potovanje, nek tak kolektiven dopust. Ampak smo pa imeli priložnost se spočiti pol še, ker sem se vrnil, smo šli še za par dni v Pulo, kar so že omenili fanti in je bilo tisto recimo, da moj dejanski dopust. Noce ti pa si samo vodil? Jaz sem pa cel mesec v bistvu, tako sem rekel, kar nisem vadil, sem se vozil z avtom, pa v avtu vadil. Pa smo pa v bistvu ta teden v Puli šli skupaj, ne. To je bilo kaj zadnji teden, ne. Pred prvim koncertom smo se še malo bližji. To je bil prvi teden oktobra, ja, ko smo se imeli fajn. Pa direkt na Giku. Je bilo, ne, ja. Pa ribe, v bistvu jaz z Bojanom so dobila nek nov hobi, pač loviva ribe. Sicer prelovila sva kar nekaj ur, ampak moram reči, da se enkrat še neuspešno. Poleg... Ja.
Ampak nekaj lepega, no, tako da zdaj, če kdo pozna kakšen hud ribič, jaz pa bojem res iščeva nekoga, da ne pele nekam, da ribo ujame, pa magar v akvarij. Pač sam, da je, res. Si namestil napačno vabo. Ne, ki sva probala vse vabe na tem svetu. No. Googlala sva, vse sva naredila prav v teoriji, ampak res nismo ujela nič več, kot dva neka špara, pa še to sta bila res velikosti tega mikrofona, na katerega zdaj govorim. Potem pa eno fun fact, samo še na hiter, Nace me je pelil na en ribnik, da bova šla loviti ribe, ne, ker tam pa pač ujameš. So prišla na ribnik in nam je gospod, ki upravlja s tem ribnikom, rekel, kao, so rekel, kje pa kupa karto, je rekel, ma ne rabite, itak ni nobenih rib, vidva, ker pejte za ston. Tako da valjda nismo nič vedela. Nadaljevanje intervjuja se nekoliko spremeni, ne bom več spraševal jaz, temveč dobite novega izpraševalca. In sicer prejšnji teden je bil z mano Slik, reper z Velenja, z albumom Sveža plat in on vam zastavlja 4 vprašanja. In sicer prvo vprašanje. Če bi lahko sodeloval s katerim koli glasbenikom v zgodovini, koga bi si izbral? Pa tako nek Vivaldi. On srede na violino, pa je s kitaro. Jaz bi rekel zdaj iz glave Maček. Ti, povej. Kakšni Beatli? David Bowie. Led Zeppelin, no. Kar pošteno. Bonham, tak imam že v bendu, no. Tako da blizu sem, blizu. Drugo vprašanje. Kako pogosto si rečeš, da nimaš časa in ali je temu res tako? Mislim, da si to rečem vsako minuto, ne vem pa, če je to res. Vsi malo radi jamramo včasih, ne. Ja, jaz kar velikrat rečem, da nimam časa, ampak se pa zavedam, da za une stvari, za katere si hočeš vzeti čas, si vzameš čas. Ja, jaz se s Krisom kar strinjam, ja, ampak imamo tak poklic, ki nas čez vikend ni domov in ko te kdo vpraša, bi šel na kakšen žura pa pijačo, pa če rečeš, nimaš časa, ne. Tako da, ja, nimamo časa, to se veliko zgodi. Jaz bi rekel, da zdaj, če bi rekel, da nimam časa, bi se v nekem momentu sigurno zlagal, je bilo pa poletje tako, da dejansko nisem imel časa niti za razmisliti, a imam čas ali ne. Tako da sem vesel, da je poletje mimo. Ja, včasih moraš malo delati nočno, tako da jaz včasih uporabim ta izgovor za to, da lahko zaležeti, ja, mislim, ampak dejansko nimam neki dosti časa, no. Dejansko neki ne imeti časa, no. Ipak. Tretje vprašanje, ki vam ga zastavlja Slik. Kdo v tvoji družini je imel največji vpliv na to, kakšna oseba si danes? Verjetno mama pa brat. Ne moreš več ljudi, Ja, eno. Mislim, kar se glasbe tiče, definitivno moj brat, ker je tudi glasbeni producent in me je tudi prvi navdušil za glasbo in brez njega dvomim, da bi gledal v to smer. Jaz bi rekel, da oče je nekako tudi največji podpornik tega, kar se dogaja v moji glasbeni glavi, pa kar se dogaja z nami in je dejansko res vesel vsakega uspeha, pa tudi pač, ko se zgodi neuspeh, ima neke besede, s katerimi me lahko pomiri. Kaj, mene so pa v klet zaperali, pa foter zmer govoril, zate je krmpa lopata, tako da... Tudi dač od resnice. Ne, ja, starši seveda, no. To je to. Pa starši, eno osebo. Ja, ne morem eno osebo. Ne morem. Ja, nista ločena. Stri nekomu srce, no, kaj? Ja, bom pa sestra rekel. Evo, dobro. Kris? Pri meni bi si mislil, da je kar težko ugotoviti, kdo je najbolj vplival na mojo glasbeno kariero, ne, ampak definitivno bo to moj oče, ki je prvič položil kitaro v moje roke, ko sem si jo želel. Pri meni je v muziki ziher to bratranc, ne, ki sva v bistvu zrasla gor, ka brata in on je prinesel kitaro k nam dam, da mene to, in on je imel band in potem sem tudi to hotel, pač je pa kar nekaj let starejši od mene. In še zadnje vprašanje. Si jedel ali jedla sir? Sem. Ja, zelo rad ga imam. Tudi jaz obožujem sir. Ja, sem ga večkrat jedel. Tudi vas potem čaka enaka naloga, tako da že lahko sedaj študirate, vsak bo zastavil eno vprašanje naslednjemu gostu. Predzadnja, ki jo danes puščamo, bo ne govoriva več o tem oziroma NGVOT. Bolj natančneje, NGVOT. Ta naslov smo si izbrali, zaradi tega se mi zdi, da sem že jaz, ker sem prvič prinesel komad na vaje 2018, da sem ga že tako zapisal in pa, ko smo na playlistah ga pisali, bil vedno NGVOT, ker je čist preveč besed, da bi vse stlačil na eno playlisto. Ampak kaj je zgodba za tem komadom, ker je malce drugačen v vzdušju in mogoče naivnosti kot ostali del albuma, je komad, kot sem rekel, ki je nastal 2018 in ki je nekako nam ni bil nikoli
zares zelo, zelo všeč, ampak smo ga igrali, ker je bilo treba repertoar zafilati. Potem pa se je na našo srečo ali nesrečo zelo prijel na terenu. Naši oboževalci so ga res vzeli kot eden izmed svojih komadov in so ga res lepo prepevali na koncertih in si v bistvu nismo mogli predstavljati, da bi naredili drugi album brez tega komada. Tako da smo si pol vzeli to kreativno svobodo, da smo ga malo priredili v neko obliko, ki je nam ustrezala, ki je dosti drugačna od tega, kar smo igrali pred izidom albuma, ampak dejansko zdaj zelo lepo paše, se mi zdi. No. Pride prav. Radio Aktivno. Joker Out, za konec tega pogovora vidim, da imate zelo delovne dneve. Kakšni izzivi so pred vami, razen Stožic, prihodnje leto to bo zelo hitro? Imamo kar par načrtov za prihodnost, za katere ne vem, če bi jih še izdal. No. Je pa mogoče najbližje ta, da gremo zaenkrat, kaže, da v Hamburg posnet angleške verzije komadov, tako da to je tudi delni odgovor na prejšnje vprašanje za Krisa, zakaj srbščina in ne angleščina, tudi angleščina pride. Da smo lahko tudi mi eden od tistih bendov, ki gre na angleščino, pa se pa zelo hitro vrne nazaj na slovenščino. Vidim, da imate še nosilec zvoka v obliki CD-ja. Ja, pa plate imamo tudi, ne? Ki gre v bistvu še hitreje kot CD, se mi zdi. To zdaj nazaj prišel. Se mi zdi, da ta izdelek moraš imeti, ko izdaš album, moraš imeti fizično CD v roki, da rečeš, ok, zdaj pa to. Jaz sem čisto nadušen, jaz sem ves čas mislil, da prodajamo podstavke za čaj. Za pera, veš. Ne prodajate pa osebne izkaznice. Ja. Kupite naš CD ali ploščo. Vse o tem, kako do plošče na spletni strani. Vsekakor, naša spletna stran je najboljši smerokaz, ki ste ga kadarkoli videli. Vse je jasno gor, pridite jo pogledati. Vse, kar si želiš na enem mestu.com. Pa še nekje je Joker Out omenjen. Ja, nekje na dnu. Že prej ste menili, da bo z albuma še kakšen single, ne samo ta dva, ki sta sedaj? Jaz mislim, da bo, samo vprašanje časa je kdaj. Zdaj so li demoni, prišli z nočjo čarovnic. Zdaj pa naprej. Ja, tako ne, kaj bi rekel. Zdaj prije, če kaj live iz Križank. Sigurno pridejo še kakšni live posnetki, ampak zaenkrat se nam obeta ene par komadov kot singlov. Meni je mogoče, to ni zdaj, da bom rekel, da bo single, ampak meni je zelo singlast, ne bi smel drugi komad na albumu, pa mogoče če še ostali povejo, kjer bi jim bil za single. Mislim, jaz vidim še ono kot single, ne. Definitivno, ne. Če ne drugega. Jaz uživo, pač, ker to zaigramo, je pač to. Ta bi lahko bil. Iskreno tako bom rekel, no. Pustimo čas v čas, ampak se mi zdi, da bo prej ali slej čisto vsak od teh komadov doživel nek svoj singlast moment. Tako da pričakujte videospote, videomateriale, dajmo se ne omejevati, pa tudi na naši spletni strani drugače lahko najdete par lepih kosov pohištva oziroma dodatkov za dom, tako da ste dobrodošli, da jo obiščete. No in potem še nekajkrat spot, pa bo 6. oktober 2023. Ja, hitro bo to. Ja, Stožice, ne? To hitro po karte, ker jih bo zmanjkalo. Ne vem, se mi zdi, da komi čakamo. Čeprav na Križanke smo čakali pol leta, pa je bilo kar naporno. Zdaj moramo čakati 1 let, tako da to še bolj naporno. Problem s temi Stožicami je, da so nekaj tok nerealističnega v resnici, da mislim, res se spomnim, kako smo prvič v življenju stopili v Stožice, ko smo igrali na Ritmu mladosti, kot neka predskupina ob 7. pač zvečer in smo rekli, wow, ja si predstavljaš, da so vsi tukaj noter zaradi tebe, ne? In zdaj, kot 3 ali 4 leta kasneje se bo to zgodilo in ni še realistično. No? Mislim, da lahko to, kar povežemo z zadnjo skladbo, Novi val. Novi val je pa ena zame zelo, zelo posebna pesem, ker je nastala tako iz enega, kako bi rekel, direktnega impulza iz narave in to so bili požari na Krasu. Takrat je prišel ta stavek, kam tu naprej, če že zdaj zažigamo obzorje in okrog tega se je zgradila pesem. Smo kar čutili, da je generacija, par generacij mlajših, pa mogoče par generacij starejših od nas, nekako ujeta v ta predsodek, da ali mogoče ne vemo čisto kaj bi sami sabo oziroma da nismo nek dovolj dober kontribuator družbi, to sem si kar zmislil za eno besedo. V glavnem je ta pesem nekako, bi rekel, izpoved vsakega mladega človeka trenutno, ki ve, da pomeni, ki ve, da njegov glas šteje in ki si želi lepšega jutri. Novi val za konec tega pogovora. Jan, Bojan, Jure, Kris in Ace, hvala, da ste bili gostje oddaje Radioaktivno ter uspešno in čim bolj delovno naprej.
pa se vidimo ponovno čez leto dni z novim albumom. Absolutno, najlepša hvala za gostovanje. Že lansko leto smo se imeli krasno, smo se spomnili tega intervjuja kot lepega. Naslednje leto pa ne vemo, če bo lih album, ampak bomo pa sveži po Stožicah v resnici, ne? Ja, hvala za povabilo. Z veseljem pridemo še kdaj, se strinjam z Bonami besedami. Jaz želim en lep večer vsem, no. Lep večer vsem, tretji album morda ne bo, naslednje leto bo pa sigurno veliko stvari za poslušati. Bo pa naslednji. Bo pa naslednji. Enaka z moje strani, ne? Pa se vidimo v Stožice. Jaz sem pa nace, ipak neki. Mi smo Joker Out in vi poslušate Radioaktivno.